Ja, na fair play. So bile zelo lepo, jaz moram pohvaliti ekipo ŠD Dobrine s dvema rumenima kartonima, kar pokazuje, da je lahko tudi red na igrišču, da ni potreben nekih brezveznih stvari. Ekipa ŠD Dobrine, fair play. Tak se vzal, lepo. Najstrelec prvenstva je prišlo tega, da je dejansko je najstrelec prvenstva, kaj mislim po doseženih golih je Verbič 40 golov, ampak ker je v spodnji skupini, kjer lažji nasprotniki za naprej igrati, se on ne šteje več v tem, zato je prvi strelec z prvenstva, Hrovatič Aljaž, Timbar, Loški Hopsi, z 38 zadetki. Kot sami ste vedeli, te so prvenstvo razdelili, zato ker omogočamo ekipam vse od 18 do 22 tekem in je prišlo tega, da se je liga po enem delu razdelila na dva dela in so igrali oni od 9 do 18, od 9 do 15 pol, ne. Da popestrimo zadevo, smo tudi dali nagrado 9 ekipi, to pomeni 9 ekipa, po ogorčenem boju včeraj, mislim, da bolj na rutini so zmagali izkušenejši, moče tudi malo bolj srečnejši, ekipa Samorastnikov z osvojenimi 28 točkami. Trinajsti so bili Švedi, 14. Kalobje, 15. ŠD Dole. Zdaj bom pa začel z zgornjo delo, kjer je bil pa se igral zdaj kao Liga za prvaka. Osmo mesto so osvojili KŠŠO iz Šmarja s 3 točkami, 7. So bili ŠD Dobrina z 9 točkami. 6. mesto so osvojili Sokoli, ne glede, da so imeli z Diantesom, dvakrat neodločen rezultat. 2-2 in 3-3, ampak zaradi slabše gol diference so prednosti, on to preda so Sokoli 6. 5. so Diantes ŠKMŠ, 4. Miki Miške, moram jih pohvaliti na prejšnje sezone, da so napredek naredili in so se celo uvrstili na 4. mesto, kar je lep rezultat. 3. mesto je posvojila nova ekipa v ligi, to pomeni neznanka, X z osvojenimi 24 točkami. Ekipe neznanki X, ne predstavnika, bomo predali na kasneje. Drugo mesto je osvojila ekipa Bogi Tima z 27 osvojenimi točkami. Prvo mesto, primat v šentjurski ligi, mislim, da so tudi po kvaliteti trenutno še zdaj nedosegljivi, žal se igra pač nogomet na obrobju Šentjurja, kar pokazuje veliko kvaliteto, ker igrajo tudi reprezentanti, mladinski, Aljaž Hrovatič, Vrhovšek, sta reprezentanta. Ekipa dobra, nijem ok, malo so disciplino popravili, jih moram pohvaliti. Dobro, bomo še delali na tem, bomo še delali v tem sistem. Ekipa, Timbar, Loški Hopsi. Hvala.
niso imeli dobenega poraza, en remi in 13 zmag v rednem delu. Kot veste, tudi letos imamo 13. izdanje pokala, kot ste vedeli, so bile lepe tekme danes, jaz bi tukaj pohvalil lepo, prva tekma lepo na nivoju, druga lepo, nimam ok. Tretje mesto je osvojila ekipa Estudiantes ŠKMŠ. Ekipi Žitvina bi se zahvalil na svojo prisotnost tukaj pred nas, pa da ste še zmerom pokalo bili. Zdaj smo nekaj dobro, letos bi nam dal z najtežji ekipi. Drugo mesto. Drugo leto. Drugo mesto, ekipa Bogi Tim. Prvo mesto, tudi ponovno, lansko leto, ponovno ekipa Tibar, Loški Hops. Skup se postavlja, ne? Cena, da je to pač podobno. To je velika tradicija. To je to za novo, veš? To je za objela, a finansko. Vsem ekipam se zahvaljujem za sodelovanje. Upam, da bojo v Šentjurju uredili igrišče do naslednje sezone, ker malo traja. Ampak mislim, da bo Keja prej odprla trgovino, da ima še malo reklame. In se vedno pojelo v Šentjurju v športnem parku, na novem igrišču. Povabil bom tudi ekipe k sodelovanju, če bo ta zadeva še vremensko dopuščala, bomo še mogoče letos naredili na otvoritvene turnirček, tako majhen, da bi se tukaj otvoritev uradna naredila. Klubu nam je celo, da bo prisostoval na tekmi, igral sam župan, tako da bomo pa videli. Zaenkrat vsem hvala, malo pospravite za sabo, to je pa vse.